Lahko začnete. Živjo, sem Denisa Grimova in to je Jan Bubeniček. Sva režiserja filma Tudi miši gredo v nebesa. Tole je Hopka, tole pa Lisjak Beloprsec. Ti dve lutki sta igrali v filmu, ki ste ga pravkar videli. Za snemanje filma sva se odločila pred nekaj leti, ker nama je bilo všeč, o čem govori. Govori namreč o stvarih, ki mučijo otroke, pa tudi starše. Gre za lutkovni film, torej smo uporabljali takele lutke. V vsaki lutki je kovinsko ogrodje. Z njim lutko lahko premakneš in ona ostane v tem položaju. In počaka, da jo snemalec fotografira. Potem jo animator ali animatorka znova premakneta in spet počaka, da jo fotografirajo. In tako se sličica za sličico film animira od začetka do konca. Snemali smo ga na Češkem, v studiih Barandov. Eno leto in 3 mesece. V njem je igralo 100 lutk. Imeli smo 85 različnih okolij, po katerih se lutke sprehajajo. Miška je bila izdelana 10-krat, da bi bila hkrati lahko na več prizoriščih. Lisjak pa 8-krat. Za lažjo predstavo. V lisjakovi glavici je okoli 20 gibljivih delov. Premika lahko ušesa, premika lahko smrček, lahko odpira in zapira usta, zavija z očmi, vse pa zelo dolgo traja in se dela sličica za sličico. Sličic je v takem filmu 120 tisoč. Film sva posnela po knjigi Ive Prohaskove, ki je iz Češke in je napisala knjigo Miši gredo v nebesa. Pri filmu so z nami sodelovale Poljska, Francija in Slovaška. Na Poljskem so nastajale lutke mišk in drugih glodavcev, kot so krti. Na Češkem smo izdelali druge lutke, na primer lisjake in druge živalce. Iz Poljske je naš skladatelj Krištof Aleksander Jančak. Zložil je glasbo, ki se je na Češkem posnela z ogromnim orkestrom. V Franciji so izdelali digitalne trike. Torej, če v filmu vidite morje, so to naredili na računalniku v Franciji. Tam so izdelali tudi leteče hrošče in tudi kita in nebo, ozadje in velika okolja. Upava, da vam je bil najin film všeč in da niste preveč žalostni. Verjemite, da se večinoma vse dobro izteče. Predvsem pa pomagajte drug drugemu. Imejte se radi in lepo se obnašajte drug do drugega. To je zelo pomembno. Ne obnašajte se grdo do nekoga, ker je drugačen kot vi. Zlasti to sva vam hotela povedati s filmom. Tudi takale dva, ki sta videti kot sovražnika, sta lahko prijatelja, če se imata rada. Lepo se imejte. In adio. Adio. Zdaj bom izključil.